Kakšna pooblastila imate, da peljete kateri zakonski člen, ja. Te mora izpolniti, ja. Da se pelje? Ja. Kateri zakonski člen povete ga na pamet? Ne, morate še povedati. Ni nikogar ogrožila, ne boste. Prosim, če se omaknete. Kateri zakonski člen po psihijatrični bolnici je danes polne, da jo bi lahko nasilo peljete? To je laž. Ne, grem prosto voljno. Vi jo lečete, le, to je prisilno. Ne, Vera, ti ne greš, eto, ti greš z mano domov. Ja, jaz sem domov. Bo prišel zdravnik, pa bo zdravnik zdravnik. No, iz mene. Vera, pridi zdravnik, da mi usne odpreš. Znanje svobaja. Hvala. Pa vodo je pa mnesto. Ja, tudi mi bo spet premalo. Vera, želim za piče. Vera, samo vodo, tudi pa čiste kratike. Ja, čakaj. Seveda, da lahko se si svoboden človek, Vera. Ne, ne potno. Ja bom jaz, ne na poti, on bom jaz. Ne poti, on na to, če jaz na to, če moja poti. Halo, kaj dela spet model, pa ta bo ših zgubil? Ta je psihopat. Kaj se pa gre ta? Vse si lep. Z rešetkem. Ne uveri, če oni kršijo, mi ne bomo. Vemo, hoče vodo prinesti. Vem, mi ne kršimo, oni bojo, oni so že tukaj napak naredili. Pa na internetu ste. Vera. Po Sloveniji vas gleda. Tam ne imaš vode, dej, dari vode, dej. Na vodo. Posnetek je v živo, drugač. Junak. Se ne bom, krmej. Kavbojc. Krmej. Dari, dej vodo. Ja, boh je kaj noter dal. Imaš, ja, nimaš do znanja. Ne te vode pit. To je, da tu bo ona dala. Lena, kašen obrez. Ja. Fuj. Ja. Uživo si. Ti moš tam reči, da si tvoj fant. Ja, tudi. Noben ga drugega ne navedi. Ja. Pa nič ne govori sploh. Pa nič ne popiš. Zdaj, da tvoram postopek se snema. Ja, vse, hvala Bogu. Zdaj te zaščitne, nismo sami zaščitne. A ste vsi iz isto enote? Vera, ne rabiš. Aha, okej. V redu, so te že tako dosti izmučali. Ne govori nič, tako zapreš isto. V glede, da se zapriju. Ano, da smo po ljudi. Tamle so v avtu vsi, ne tega ne. Gremo mi v avtu.